Naslednji pomemben korak pri pripravi dogodka je komunikacija z udeleženci. V Meetpointu lahko to enostavno uredite s pomočjo e-mail predlog. V razdelku Templates ustvarite e-mail predloge za različne namene, na primer vabila, potrditve prijave, opomnike ali obvestila. Najprej določite ime predloge, template name, da jo boste kasneje hitro prepoznali. Nato nastavite zadevo e-maila, subject, ki jo bo prejemnik videl v svojem poštnem predalu. Po želji lahko dodate še pre-header besedilo, to je kratek uvod v e-mail, ki se prikaže za zadevo sporočila. Kliknite na gumb Save. Tukaj je vaša prva predloga, ki pa potrebuje še vsebino. Za dodajanje in urejanje vsebine kliknite na svinčnik. Najprej se vam odprejo nastavitve, ki ste jih nesli v prvem koraku. V drugem koraku urejate vsebino in se iz zavihka Settings premaknete na Edit Content. Tukaj boste videli 3 nove zavihke. Prvi se imenuje Content, drugi je Rows in tretji Settings. Rows določa razporeditev vsebine v sporočilu. Vsaka vrstica je kot gradnik, kamor lahko dodate besedilo, slike, gumbe ali druge elemente. Na primer, lahko izberete vrstico z enim stolpcem, kjer bo dolg uvodni tekst, ali pa vrstico z 2 stolpcema, kjer lahko na eni strani dodate sliko, na drugi pa besedilo. Če želite bolj dinamičen izgled, lahko kombinirate več vrstic in različnih postavitev. Ko imate postavljeno strukturo sporočila s pomočjo Rows, je naslednji korak dodajanje vsebine. To uredite v zavihku Content. Tu najdete vse gradnike, ki jih lahko uporabite v svojem e-mailu. Najpogosteje so to besedilna polja, slike, gumbi za prijavo, ikone družbenih omrežij ali celo HTML koda za naprednejše prilagoditve. Deluje po principu povleci in spusti. Enostavno izberete element in ga povlečete v vrstico, kjer ga želite imeti. Na primer, z gradnikom tekst dodate naslov in opis. Z gradnikom image naložite logotip ali banner. Z gradnikom button ustvarite jasen poziv k dejanju, kot je prijavi se zdaj ali ogled programa. Vsak element lahko nato prilagodite, spremenite barve, velikosti, pisave in povezave, da bo sporočilo vizualno usklajeno z vašo podobo dogodka. Poleg zavihkov Rows in Content imate na voljo še zavihek Settings. Tukaj določite splošne oblikovne nastavitve vaše e-mail predloge. Najprej lahko nastavite širino vsebine, to pomeni, kako široko bo prikazano besedilo in slike v e-mailu. Nato izberete poravnavo, levo ali na sredino. Pod Background Color določite barvo ozadja celotnega sporočila, pri Content Area Background Color pa barvo ozadja same vsebine. Tako lahko z eno potezo spremenite celoten izgled predloge. V zavihku Default Font izberete privzeto pisavo, ki jo bo uporabljalo vaše sporočilo, pri Link Color pa določite barvo vseh povezav. Zavihek Settings vam torej omogoča, da nekaj klikih poskrbite za usklajen, profesionalen in vizualno privlačen izgled e-maila.